Za presenečenje nas vedno preobrazba zaobjame iz drugega zornega kota. Ne moremo ji zbežati. Poglobljena doživetja z Zemljo se posvečajo zavestnemu srečanju s preobrazbo, odkrito obiskujemo zdravilne kraje, skupaj sodelujemo in si izmenjujemo spoznanja za nova mreženja. Kljub oddihu je dopust priložnost za srečanje s sabo globlje. Pod pogojem globlje sprostitve in iskanja novih poti romanja po pokrajini. Dokazano je, da so dopusti koriščeni s prevelikimi pričakovanji in posledično razočarani, ukolikor ne premakneš stikala v sebi. To stikalo je stanje zavesti. Ko se pripravljamo na dopust, se odpira velika potreba se končno regenerirati, toliko pogosti zdrsi v stanje znakov izgorelosti opozarjajo na spremembo načina življenja. Prav dopust je lahko tisti prožilec preobrazbe, ko v miru in distanci najdemo nove moči, da se v sebi pogovorimo s sabo. Tudi dopust se splošno izkoristi le za splošen odmik od bremenitev, relaksacija naredi svoje, tudi izkoristek je plitek. Biti srečen je danes floskula ali fasada, če nisi iskren do sebe tudi na dopustu. Zapravi si lahko sprostitev duše, ker se zaganjaš tako kot prej. Podzavestni mehanizem je večkrat tako močen, ker spremembe ne počnemo organiziran. Kaj sploh je sreča, je prilika razmišljati v miru na dopustu, pod drevesom, ob morju in priti do odgovora. Ko prepoznaš simbol v naravi, je kot da bi zadel na lotu. Vrednost in bogatstvo se pričenja postavljati na glavo. V krizi vrednot iščemo notranji kapital sreče. Ta je na voljo tistim, ki ne hlepijo po prevladi nad drugimi, preprosto je. Osrednje vodilo današnje preobrazbe je, kako si pomagati in kako pomagati okolju. Pomoč pomeni poiskati notranjo moč in jo pridobiti v stanje notranje stabilnosti, sproščenosti, čuječnosti, zavedanja in dajanja empatije. Prebujanje preobrazbe se ne bo ustavilo, kljub dramatičnim okoliščinam v veliko kriznih žariščih, globalno in lokalno, smo del procesa nastajanja nove zavesti. Seveda je pa na tebi, meni, nas vseh, ki si prizadevamo za medsebojno mreženje, pri ključnem kriteriju kritične mase. Odločitev je na nas, kam spademo, ali med pesimiste, utopiste, realiste ali vizionarje. Možne so tudi kombinacije, toda fokus ima vsak nekje konkretno zasidran v času in prostoru. Za vstop v preobrazbo, bodi si posameznika ali skupine, podjetja ali družine, je formula preprosta kot vodilo. Sprejmimo celovitost naših procesov na telesni, duševni, energijski, snovni in duhovni ravni. Posvečanje razvoju pomeni razumevanje zakonitosti sprememb. Po dolgoletnih spremljenih procesov razvoja v projektih, okolju in pri ljudeh opažam značilno zakonitost evolucije. Prisotna je v nas in naravi, na kakšni stopnji razvoja se nahajamo, pričajo naša ustvarjalna dela, odnosi in moč preobrazbe. Še posebej ob reševanju zapletenih življenjskih izzivov, zdravjem in skupnim sodelovanjem. Rdeča nit razvoja današnjih razmer je poslušanje, gledanje, čutenje, opazovanje in odzivanje do okoliščin preobrazbe. Učimo se nove šole življenja, temelji na starodavnih modrostih, nosi v sebi seme novega cikla planetarne zavesti. Značilne po medsebojnem mreženju, informiranju, ozaveščanju in soustvarjanju z naravo. Presega dualizem bojevanja med dobrim in zlim, vstopa v vlogo združevanja nasproti s potencialom zdravljenja in razvijanja sinergij.
Popolno močenje je naša skupna potreba, doseže se s močjo preobrazbe. Ta pot je danes tako iskana, zato ker se srečujemo s kazalniki intenzivne transformacije zavesti po celem planetarnem prostoru in znotraj v nas. Moč dobiš z delovanjem vseh bistvenih funkcij za reševanje problemov in kreiranje novega življenja. Pod pogojem odpuščanja preživete osebne in kolektivne matrice. Spoznajte veliko moč preobrazbe, nam govori planet Zemlja. Ko le prisluhnemo neposredni izkušnji bolečine, radosti, razumevanja, sodelovanja in zdravljenja. Koliko v teh izkušnjah doživljamo resnično hvaležnost za naš položaj, v katerem se nahajamo. Naj nam bo to merilo, kako smo sposobni prejemati priložnosti napredovanja. Povezuj se z naravo, odločen postati soustvarjalec Zemlje. Nastaja nova resničnost. Prebujaj zavedanje o potencialih samozdravljenja in se aktivno ukvarjaj s tem vprašanjem. Glas duha pokrajine se tako oglaša dnevno, vsakič, ko poslušamo narediti korak bliže in ko poskušamo narediti korak bliže sebi, vsakič, ko poslušamo od tega pozornost stran od motilcev medijskega vpliva propagande, vsakič, ko poskušamo in poslušamo govorico biti narave, kako se prizemljiti z vodo, zemljo in se povezovati z zrakom, drevesi, ognjem kot bistvom preobrazbe. Vedno smo pred izzivom slediti toku sprememb. Najbolj na lastni zgodbi, predvsem takrat, ko se oglaša notranja veza narediti nekaj prvič v življenju. Tisto, kar nas oživlja in osmišlja v novo obdobje. Z veliko zdrsov in želene pozicije uspeha je krivec stres. Tudi dodatne želje po izpolnitvi ni mogoče doseči, stres drži frekvenco v kritičnem pragu, ko je telo obremenjeno z energijskimi motnjami. Zdravljenje v naravi, poglobljena doživetja in druženja na markantnih krajih so recept preproste sprostitve stresa. Vkolikor taka praksa postane redna vadba, smo nosilci skupne preobrazbe. Vprašaj se, kako se spopadaš s stresom in povedala ti bom, kako si nas nagovarja skupna vest po preobrazbi. Stres je postal kritični faktor, predvsem zato, ker nosi v sebi cel kup moten okoljskih in osebnih. Sproščanje stresa je umetnost. Učimo se jo z znanjem in praktično vadbo. Bolj kot jo redno izvajamo, manje možnosti za zdrs v simptome izgorelosti. Delamo na novi praksi preobrazbe v skupnem podpornem okolju. Zaradi številnih stresnih frekvenc okolja postaja potreba biti del narave zmeri večja. Vadimo in se učimo spajanja z naravno frekvenco. Bistven preobrat dosežemo v svojem delovanju, ko to frekvenco prenašamo v krizne situacije. Sicer nas taki primeri preveč obremenijo. Umetnost vzdrževanja dobre telesne in duhovne kondicije je naše vodilo preobrazbe. Videti rešitev za svojo zgodbo se lahko zgodi v naravi, na posebnih krajih povezave med nebom in zemljo, v trenutkih navdiha ali medsebojne izmenjave informacij, v meditaciji, izobraževanju in doživetjih v pokrajini. Podporno okolje je bistveno za doseganje premikov v zavesti za nove odločitve in samo uresničenje. Terapija ne pride na pladnju, ne sili, ne šminkira, ne daje nalepk in ne sodi. Nima namena moralizirati, je preprosto pomoč, ko je zrelo. Za to stanje prejemanja pomoči smo v izzivu spraševanja sebe, kaj hočemo.
tudi pri konkretizaciji se zmeraj obrestuje. Enako delujejo izobraževalni in doživljajski programi za zdravje. Učiš se novo in sodeluješ s sabo. Tam, kjer se spoznavaš, kako biti morje, sonce, zemlja, veter in eter. Poezija enosti z naravo je vedno bazična rešitev terapije. Preventivni in kurativni pristop nas učita, kako je pomembno razumeti procese zdravljenja, predvsem v poznavanju poti, ki jo potrebuješ za svoj razvoj. To je pot preobrazbe, polna soočenj s svojo zgodbo, ki želi zaživeti iz bolečine v radost. Zdravljenje je danes tako zaželeno, tudi preventivno. Znak našega napredka je spoprijemanje s potenciali preobrazbe že prej, preden pride do kriznih žarišč v našem telesu, odnosih in okolju. Naslednja stopnja je kreacija novega. Zaradi prevladujoče drame stare bolezenske zgodbe je nujno vzdrževanje ustvarjanja sebe v novo postavitev. Vizija potrebuje prizemljene pristope z iskanjem načinov vzpostavljanja nove mreže sodelovanja s sabo, somišljeniki in naravo. Vstopi v zdravljenje raziskovalno, radovedno in sodelovalno. Pusti se presenetiti, ko vstopiš v proces preobrazbe. Opazuj sebe iz več zornih kotov. Poglej, kako se odpira širše ogledalo tvoje zgodbe. Ali vidiš tudi druge, kako so s tabo povezani na nov način? Preden se soočiš s temnim delom sebe, naj te zaobjame sveta razsežno zdravljenje. Zdravljenje bolezni je pot odkrivanja sebe. Dokler se ne najdeš, do takrat nadaljuj po tej poti predano in pristno svojemu počutju. Preko sporočil bolezni odkrivaj smerokaz, kako nadaljevati naprej. Zdravljenje bolezni je na več ravneh. Ko uspemo prepoznati povezanost zunanjega in notranjega okolja, smo na pravi poti preobrazbe. Takrat se premikamo naprej in se ne vrtimo na mestu. Zdravljenje bolezni je opuščanje starega programa, ki nas bremeni z škodljivimi prepričanji, čustvi in vedenji. Enako važno je kreiranje novega življenja. Zagon s smislom prevzemanja lastne stvaritve sprememb nas vodi k mreženju, to početi tudi skupaj. Značilnost dobre terapije je, da vodi proces, postavlja meje pred osebnostnimi manipulacijami in da povezuje nerešljivo z rešljivim. Razrešitev notranje praznine je razvoj zdravljenja sebe. Ko se notranje izpolnimo, duhovno raste. Takrat smo bolj koristni za okolje, ker smo v stanju boljšega počutja. Notranja izpolnitev se doseže z meditacijo, ustvarjalnostjo, avtentičnim delom na sebi in odkrivanjem notranjih potencialov zdravja v stiku z zemljo. Pot preobrazbe je preobrat iz pozunanjene razpršenosti v poglabljanje zavedanja in raziskovanja skrivnosti. Več kot zmoreš biti v tem stanju, bolj si notranje izpolnjen. To rezultira v sposobnost sporazumevanja z subtilnimi svetovi zemlje. Zaupanje, da smo točno tam, kjer je za nas primerno za učenje, je vodilo vere v osebne izkušnje. Iskanje zdravilnih virov zemlje ne pomeni samo njihovo odkritje in diagnostika vitalnosti, je veliko več, da dosežemo presežek v zavesti. Zato je potrebno ustvariti krogotok sodelovanja. Tako presežemo lik potrošnika in postajamo soustvarjalci poezije duha narave. Lokacije, ki te obdarijo z notranjo izpolnitvijo, so blagodejne za dušo in telo.
Biopolje zdravilnih območij narave zaobjame obiskovalca kot mati otroka. Postaneš odprt za pomoč, pridobiš notranjo moč, preprosto se prepustiš toku naravnih procesov v danem trenutku, ko vstopiš v prostor in čas z zaupanjem. Zdravljenje v naravi je realno izvedljivo. Sproščamo psihosomatske motnje iz telesa, učimo se povezati s sabo in mater zemljo sočasno v prostoru blagodejne vrednosti. Toda efekt se zgodi takrat, ko opustimo zadržke vzvišene percepcije računalniške pameti. Tega nas umetna inteligenca ne more naučiti z vsemi svojimi podatki. Potrebno je vključiti druge vrste inteligenco, imenujemo jo čustvena, intuitivna sposobnost čutenja in globljega doživljanja. Zakaj v blagodejnem prostoru drugače doživljamo čas? Pojem prostor-časje je povezan z razumevanjem sprejemanja danega trenutka v polni meri prisotnosti z duhom kraja. Naravna medicina ne pozna sprenevedanja s prelaganjem odgovornosti na druge. Izvor rešitve je v lekarni narave in prebujene duše. Rekreacija duha in telesa skupaj z gibanjem energije narave je telovadba bodočnosti. Seveda izhaja iz tradicionalnih praks, tudi danes velja vaditi usklajeno z novo zemljo v sebi. Za zdravje lahko veliko naredimo. Najlažja pot je redno ukvarjanje s svojim programom skrbi zase. Tega se naučimo z holističnim šolanjem. Daje nam celovit pristop praktičnega samorazvoja, ki temelji na povezanosti z zemljo. Duhovno zdravje je neločljivo povezano z telesnim zdravjem. Skrivnosti prostorskih zakonitosti raziskuješ celo življenje. Doživetje, ki se odpira na tej poti, je primerljivo z globinsko meditacijo. Užitek je neprecenljiv. S prostorom postaneš eno, takrat je ta meditacija stanje sočustvovanja in zlitosti z naravnim počutjem. Iskanje sebe je potovanje po razburljivi poti. Spoznavaš, kako se poznaš in kako se še ne poznaš. Odkrivanje skrivnosti je sestavni del tega potovanja. Njihovo razvozlavanje in razkrivanje pomena odpira nove potenciale dobrega čutja in uspešnosti spremembe k željenemu cilju. Duhovna pot je potovanje. Gremo tudi v neznano in to veliko šteje. Gremo v neznano tudi raziskovalno in se pustimo presenetiti. Nadaljevanje na duhovni poti je večno iskanje izgubljenega zaklada. Že ko misliš, da si našel, se spet znajdeš pred novimi ugankami. Pravzaprav ga prej ali slej najdeš. To ti daje resnično notranje zadovoljstvo. Toda ta zaklad odkrivaš kot pokrajino, ki ima poti in prostranstva številnih novih odkritij. Ta pokrajina te obdari znova in znova. Vsak nov zaklad, ki ga najdeš, je bolj zanimiv. Sreča je videti sebe v mozaiku brezmejnih možnosti soustvarjanja z zemljo. Umetnost kreativnosti je doseganje presežkov in presenečenj preobrazbe, ki zdravi in daje sinergije. Edini vodeči faktor je prestrašenost, biti del univerzalne zavesti. Ko se to naučiš razrešiti, postaneš prežet z milostjo modrosti narave. Zemljanje, sproščanje stresa in povezovanje z zdravilnostjo narave je naša bodočnost. Geopatski stres v modernem okolju povzroča pritisk na imunski sistem, posledično se izgublja stik z naravno frekvenco. Vaditi sonaravno sproščanje in ozemljevati svoje počutje je osnova. Razvoj zavesti civilizacije je vsotno zasidran prav v stiku z
biopolje matere zemlje. Začetki povezovanja zemljo so z vsakogar osebni. Nekdo rabi prizemljitev, ker je neprenehno z računalnikom, drugi potrebuje samo zdravljenje, ker je v zdravstvenih težavah, tretji išče duhovno pot. Kot romar na svete kraje, kjer ga žene notranja potreba po mistični izkušnji. Vsem nam je pa skupna potreba po povezovanju z mater zemljo. To imamo prirojeno kot primarno vez z izmenjavo energije, informacij in prav vzorcev preobrazbe. Dogodek Doživetje Strunjan bo 18. avgusta sporočeno kot svežo informacijo z namenom poglabljanja zavedanja o skupni preobrazbi zemljo, vodenju po pokrajini, krepitvi zdravja v naravi in našemu skupnemu srečanju povezovanja. Se vidimo tam.